Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober dan, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Na Ministrstvu za zdravje bodo danes predstavili strategijo razvoja zdravstvene dejavnosti na primarni ravni zdravstvenega varstva do leta 2031, ki jo je vlada sprejela prejšnji četrtek. Strategija se osredotoča na 10 strateških ciljev, glavni cilj pa je zagotoviti integrirano, kakovostno in stalno obravnavo pacijentov, ki bo skladna z njihovimi potrebami vseh življenjskih obdobjih. Naj prevedemo to vladno latovščino, sprejeli so dokument, ki ne določa ničesar in ničesar ne rešuje. Postavlja fantomske cilje, brez rokov in brez konkretnih projektov ter proračunskih postavk. Ne verjamete, vlada nadalje navaja, da bo pripravila akcijske načrte za izvedbo strategije v več fazah. Prvi akcijski načrt za leti 2025 in 2026 bo vključeval konkretne ukrepe, ki bodo zagotovili boljšo dostopnost in kakovost zdravstvenih storitev na primarni ravni. Torej, hvalijo se s sprejetjem strategije, ukrepi pa enkrat čez 2 leti. Do takrat pa bo zdravstvo propadalo naprej. Kot smo vajeni v zadnjih 2 letih in pol, pa trenutna vlada ne izpolni ničesar, kar obljubi, zato so sedaj nehali postavljati roke znotraj mandata, pač pa proti koncu mandata, ko ne bo nikogar več zanimalo Ministrstvo za zdravje, ker bodo volitve. Gre še za en blef vladajočih, ki nimajo pojma, kako rešiti katastrofo, ki so jo v zdravstvu povzročili z Loredanovim stresnim testom. Edino, kar jim ostane, je, da zdravnike prisilijo v delo v državnih ustanovah, kar tudi počnejo z novelo zakona o zdravstveni dejavnosti. Predstavniki vlade in sindikatov javnega sektorja naj bi intenzivno nadaljevali pogajanja. Včeraj popoldne so se znova sestali na krovni ravni in poskušali najti kompromisne rešitve za še neusklajene člene novega plačnega zakona. Tistega, ki bo dogovorjen pred poletjem, če smemo verjeti Robertu Golobu, a poletje je mimo dogovora s sindikati pa še ni, torej Golobu ne smemo verjeti. Namestnica vodje vladne pogajalske skupine, državna sekretarka na Ministrstvu za javno upravo Mojca Ramšak-Pešec, je sicer povedala, da so naredili velik napredek in hkrati dodala, da se ne bodo uskladili ter da bo nekaj členov ostalo neusklajenih. Da je bil na pogajanjih narejen določen napredek, je pritrdil tudi vodja sindikalne pogajalske skupine Jakob Počivavšek. Pojasnil je, da je vse skupaj nekoliko zapletlo dejstvo, da je vladna stran odpirala tudi nekatere člene, ki so bili v preteklosti na delovni ravni že usklajeni. Zadovoljen je tudi prvi sindikalist Branimir Štrukelj. Zdi se torej, da je vlada popustila sindikatom, vsaj tistim, ki imajo politično največ moči, torej sindikatu SVIS in Pergam. Ostali predstavniki sindikatov pa niso dajali izjav. A očitno se je tudi Štrukelj nalezel vladnega virusa, trdi namreč, da bodo pogajanja zaključena prihodni teden. Odbor za zadeve Evropske unije je v sredo zvečer Marto Kos potrdil kot kandidatko za evropsko komisarko. Odbor je bil sklican takoj le dan potem, ko je predsednik odbora prejel pismo, za katerega je Robert Golob trdil, da ne obstaja. A tokrat ni bilo le glasov proti in vzdržanih opozicije kot pri Tomažu Veselu. Ne, vsa opozicija je glasovala proti. Opozicija je Marti Kos podala 2 očitka, ki bosta odmevala tudi v Evropi, prvič, da je prorusko usmerjena in drugič, da je bila sodelavka službe državne varnosti, torej zloglasne UDBE. Marta Kos, ki je tik pred zdajci postala nova kandidatka za evropsko komisarko iz Slovenije, se je predstavila odboru za zadeve Evropske unije. Kljub temu, da je bil prejšnji kandidat prisiljen k odstopu, Kosova s tem nima težav. Trdi, da je dobra evropejka. Kot prepričana evropejka moramo negovati načela in vrednote, na katerih sloni naš skupni evropski projekt. Trdi tudi, da ima več kot dovolj delovnih izkušenj za ta položaj. Imam politične in voditeljske izkušnje iz 35 let dela na različnih področjih, od vlade, gospodarskih združenj, zasebnega sektorja, izkazala pa sem se tudi pri vodenju nevladne organizacije.
A vodenje nevladne organizacije, delo na Deutsche Welle in dvakratno politično imenovanje za veleposlanico zbledi ob izkušnjah drugih kandidatov, ki so skoraj vsi brez izjeme nekdani večkratni ministri ali predsedniki vlad. In vi političnih izkušenj nimate. Vsaj ne takih, kakršne imajo kandidatke in kandidati ostalih resorjev, na katere so predlagani. Predstavitev kandidatke je bila sicer polna všečnih floskul o enakosti in socialni pravičnosti, kot da Kosova kandidira za medaljo LGBT skupnosti, ne pa za evropsko komisarko. Se borila proti socialni izključenosti in diskriminaciji, delala za trajnostni razvoj, ki nikoli ne bo pozabil človeka. Naj spomnimo, da imamo resor za širitev in Ukrajino, ne za trajnostni razvoj in socialno vključenost. A tudi pri Ukrajini se zatakne, saj je Marta Kos podpornica Kremlja. V času ruske agresije na Ukrajino je namreč takratni vladi očitala, da zapira vrata Rusiji, torej agresorju. Kako bo skrbela za Ukrajino, ki je kandidatka za članico Evropske unije, če ima proruska nagnjenja? Si morate misliti promik proti ZDA, s katerimi smo v zvezi NATO. In stran od Rusije, ki je agresor v Ukrajini, ki vemo, kako opredeljuje NATO v svojih strateških obrambnih dokumentih. Mislim, če to ni šolski primer proruskega politika, potem proruskih politikov nimamo. Kandidatka sicer meni, da je primerna za komisarsko mesto tudi zaradi njene neodvisnosti. Neodvisnost. Pri svojem delu sem neodvisna in poštena vso svojo kariero od neodvisne novinarke v javnih, domačih in tujih medijih do diplomacije in zasebnega sektorja. Sem gradila na lastni integriteti in neodvisnosti. A to se izkazuje kot laž. Na vse funkcije je bila namreč imenovana politično. Na čelo urada vlade za informiranje denimo ali pa na obe diplomatski predstavništvi. Politično. Še več, danes se izkazuje, da je bila njena karijera morda plod nagrad za vestno služenje nekdanjemu nedemokratičnemu režimu. Kajti številka 14.000, nič 5, 4, 4, 8, je vaša številka v dosjejih seznamu pripadnikov in sodelavcev UDBE, bivše tajne komunistične policije, ki je delovala v Jugoslaviji. Marta Kos je dejala, da je spisek sodelavcev UDBE dokazano ponaredek. Javno se je torej zlagala, saj je sodišče potrdilo avtentičnost seznama sodelavcev UDBE. Marta Kos je že zaradi tega dejstva in svojih laži o sodelovanju s tajno politično policijo povsem neprimerna. So pa vprašanja o UDBI razburila tudi nekatere poslance koalicije. Do 14.999 piše namreč sledeče. Piše namreč sledeče, da gre za... Samo malo, gospod Mahnič vas ni žalo, vi ste mu pa rekli vsem trem trenutkom budala. Ej, niste poslušali. V čem je poslušal? V čem je vas žalo? Da bo pogledal, če sem jaz na spisku. Lahko pogleda tudi, če sem jaz na spisku. Pa kaj je to problem? Se izpisek javno. Pa ne vidim nič. In glej ga zlomka, Miroslav Gregorič je na spisku sodelavcev UDBE. Ni čudno, da se je gospod tako razburjal. Je pa žalostno, da je tak človek lahko poslanec v demokratični državi. A nazaj kandidatki in vsebini. Kot je dejala, se bo povsem podredila programu predsednice komisije, tudi če gre za popolne neumnosti. In ena od točk, ki je v programu predsednice Evropske komisije, je izdelati natančno analizo, ne, kako družbena omrežja vplivajo na počutje mladine. Evropska unija se bo torej ukvarjala s počutjem mladine, medtem ko imamo pred vrati popoln kolaps evropskega gospodarstva, potencialno vojno in kolaps civilizacije zaradi migracij. Je pa Marta Kos izpostavila svojo ključno kompetenco, to, da ima spolne organe v telesu, ne izven njega. In v Bruslju bom ponosna Korošica, Slovenka, Evropejka in ženska. Sprašujemo se, če torej v Sloveniji ni ženska.
A šalo na stran. Marta Kos ni povedala ničesar novega, brala je le program Ursule von der Leyen. Na mnoga vprašanja ni odgovorila ali pa se je enostavno zlagala, vedoč, da govori neresnice. Kljub temu, da je bila sodelavka tajne politične policije in da bo kot proruska političarka skrbela za Ukrajino, jo je koalicija potrdila. Opozicija, ki se je pri prejšnjem kandidatu vzdržala, pa je tokrat v celoti glasovala proti. Golobova vlada bo Slovenijo spremenila v migrantski žep. Mejo je že zaprla Avstrija, enako je storila Italija, sedaj pa je meje zaprla še Nemčija, ki je tudi sporočila, da bo začela nezakonite migrante vračati v države, kjer so bili prvič popisani. Verjeli ali ne, je bilo več kot 500 000 migrantov prvič popisanih prav v Sloveniji. Policija je le letos v prvih 8 mesecih obravnavala 32 000 nezakonitih prehodov državne meje in seveda vse verno popisala, kot da so se kar pojavili v Sloveniji. Hrvati, da niti ne omenjamo drugih držav na balkanski migrantski poti, namreč ne spoštujejo zakonodaje in ne popisujejo migrantov, pač pa jih le prevažajo na meje držav severneje od njih. Slovenci pa verno popisujemo vse. No sedaj se obeta, da bomo vse dobili nazaj. Predstavljajte si, kakšno škodo je vlada Roberta Goloba povzročila naši državi, če bomo nazaj dobili le majhen del od 500 000 množice, med katerimi so dokazano tudi posiljevalci, nasilneži in teroristi. Do konca avgusta je namero podaje prošnje za mednarodno zaščito namreč napovedalo 30 755 ilegalnih migrantov, kar pomeni skoraj vsi. Mi seveda vodimo postopke, oni pa odrinejo v druge države. A ker so bili prvič popisani prav v Sloveniji, bodo tudi poslani nazaj sem, ko druge države Evrope končno ugotovijo, da ne zmorejo obvladovati migrantskega kriminala. Sedaj pa še k vremenu. Danes bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo in večinoma suho. Tudi jutri nas čaka lep dan s prijetnimi jesenskimi temperaturami. Danes bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo in večinoma suho. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 17 do 22, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem precej jasno, burja bo čez dan ponehala, drugod bo sprva zmerno do pretežno oblačno, dopoldne se bo delno razjasnilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, na Primorskem od 14 do 18, najvišje dnevne od 18 do 23, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. V nedeljo bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Hvala, ker spremljate Novo24 TV. Glejte nas še naprej. Nasvidenje.